In zopet z vami, Saša in Mojca. Danes bomo govorili o spremnem pismu. Torej, kaj spremno pismo je in zakaj je tako pomembna sestavina, ko ga je potrebno pripraviti in seveda poslati zraven življenjepisa. Mogoče, Mojca, daj ti pove, kaj so tiste bistvene sestavine spremnega oziroma motivacijskega pisma? Zdaj, prvo in najpomembnejše pravilo je, da spremno pismo ni predolgo. Nekje naj bo največ polovico A4 strani, a ne? In še ena ključna zadeva je, spremno pismo ni povzetek življenjepisa, kar pomeni, da ne smete opisovati vsega, kar ste že opisali v življenjepisu, temveč izpostavite in poudarite le ključne ključna znanja, izkušnje, lastnosti, ki so potrebne za določeno delovno mesto, na katerega se prijavljate, a ne? Torej, v spremnem pismu oziroma motivacijskem pismu dodate tisto, kar pač v življenjepisu še niste uspeli podariti. Tako kot je Mojca rekla, motivacijsko pismo naj ne bo predolgo, naj vedno bo pospremljeno k življenjepisu, ko se prijavljate na prosto delovno mesto, kar je pa ključnega pomena. Motivacijsko pismo mora biti pripravljeno, personalizirano, a ne, Mojca, drži, a ne? Vedno za vsakega delodajalca posebej pripravite in napišete novo spremno oziroma motivacijsko pismo. Mogoče bi sam še za zaključek dodali, fajn je tudi v motivacijskem pismu napisati, kje ste zasledili kadrovski oglas, napišite, zakaj vas je, bom rekla, naprimer to podjetje pritegnilo oziroma ta kadrovski oglas in pa seveda podarite, kaj lahko svojimi izkušnjami, znanjami, kompetencami, sposobnostmi še lahko dodatno pripomorete k, bom rekla, še večjem uspehu tega podjetja, na katerega se prijavljate. Toliko za danes. Adijo!